Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti že 13 let izvaja projekt Kulturna šola, s katerim spodbujajo šole, da postanejo kulturna žarišča v lokalnih okoljih. Projekt vsako leto zaključijo s podelitvijo nazivov najbolj kulturnih šol, s katerimi želimo spodbujati šole po vsej Sloveniji, da prisluhnejo temu ustvarjalnemu živžavu, ki poteka na vseh šolah seveda, in spodbuditi mentorje, da se izobražujejo, da rastejo in da se te kulturne dejavnosti po šolah nadgrajujejo in da v bistvu jih je vedno več in se prilagajajo potrebam mladih. Letos so bile med 11 nominiranimi šolami kar 4 iz jugovzhodnega dela države. Najvišji naziv, to je najkulturna šola v državi, pa je letos prejela Osnovna šola Boštanj, ki jo letos obiskuje 236 učencev. Pri nas delujeta 2 pevska zbora, otroški, mladinski, gledališka skupina, lutkovna skupina, seveda literarno ustvarjajo, imamo svoje glasilo, vrtiljak in tako bogatim nastopamo, seveda sodelujemo v kraju, sodelujemo na krajevnih občinskih prireditvah oziroma vse v lokalni skupnosti, kar nas društva in organizacije povabijo. Ker smo pa bolj podeželska šola, pa tudi skrbimo za to, da vodimo otroke v kulturne ustanove. Opera, gledališče in letos smo si prav zadali za cilj, da vsak razred obišče eno ustanovo izven kraja. Odlično se je odrezala tudi Osnovna šola dr. Pavla Lunačka Šentrupert, ki je postala najbolj kulturna šola med malimi in podružničnimi šolami. To nam pomeni zelo veliko. Seveda to je velika pohvala za preteklo delo in seveda tudi spodbuda za naprej. Dejavni smo na različnih področjih, tako od pevskih zborov, gledaliških skupin, likovnem področju, ogromno, seveda smo pa zelo znani tudi po stalnih razstavah na šoli. Mi pa ta nagrada na nek način še več pomeni, ker je bila podeljena na sosednji šoli, v sosednji občini, ne nazadnje sem tudi jaz hodil v Osnovno šolo Mokronek. No, ta nagrada dejansko se podeljuje za pretekla 3 šolska leta in tukaj je bilo res ogromno smo delali na kulturni dediščini, raziskovanje Šentruperta z okolico, sodelovali smo pri DKD-ju, v zadnjem letu smo pa seveda veliko energije namenili tudi obletnice, 400-letnice šolstva v Šentrupertu. Med nominiranimi sta bili še Osnovna šola Grm Novo mesto in Osnovna šola Vinica. Prva je prejela priznanje za posebne dosežke na področju zborovske in likovne dejavnosti. Na naši šoli delujejo 3 pevski zbori, 2 otroška in mladinski. Skupaj poje več kot 120 otrok. Nastopamo na različnih šolskih prireditvah, proslavah, pa tudi prireditvah izven šole, na revijah, udeležujemo se tudi tekmovanj. Izdali smo 2 zgoščenki. To priznanje nam pa zelo veliko pomeni in je motivacija za nadaljne delo. Mi že pri pouku rišemo za razno razne natečaje. Imamo tudi veliko likovnih krožkov vsak drug dan. Tja prihajamo, da rišemo tudi za natečaj ali pa da se udeležujemo kolonij. Lahko pa tudi rišemo čisto po svoje, ker če učitelj vidi potencial v tebi, ti pomaga, ti razloži, lahko delaš kar hočeš in to mislim, da je tudi dober, ker ne vem, nekako likovno ti ne na nek tist čuden način upeljujevate, ampak tako, če hočeš, ja, če nočeš, pa pač ne. Da na naši šoli je veliko tudi risb, ki smo jih mi učenci ustvarjali, tako da nekako polepša cel hodnik in tudi šola. Najjužnejša osnovna šola v državi pa je prejela priznanje za spodbujanje izobraževanja mentorjev na področju kulturno-umetnostne vzgoje. Na šoli spodbujamo kulturno dediščino v najširšem smislu, kajti ta je prisotna še posebej na področju folklore, v kraju, tako da na šoli potem skozi 9-letno šolanje otroke spodbujamo k pozitivnemu odnosu, spoštljivemu odnosu do tradicije naših prednikov. Naj pa povem, da imamo eno posebnost na šoli in sicer negujemo običaj tradicijo jurjevanja. Gostiteljica letošnje razglasitve najbolj kulturnih šol je bila lanska najkulturna šola, to je Osnovna šola Mokronog. Celo leto smo iskali ideje, želeli narediti nekaj najboljšega, zato je bilo vključenih v sam projekt kar precejšno število učencev, mentorjev, zato da je danes nastala prireditev, na katero smo lahko zelo ponosni. Želeli smo narediti nekaj,
kar bo dokazovalo, da smo res kulturna šola in jaz verjamem, da nam je to v veliki meri uspelo. V Sloveniji je sicer 305 kulturnih šol, letos pa jih je bilo v projekt na novo prijavljenih 35.